Radio Center, kako vam vedno znova uspe? Zdaj pričakujem vsaj en manjši izbruh lokal patriotizma. Ja, Mariborčani sigurno ful pošiljajo glasove, ne? Maribor! Ja se, gledaj recimo, ne, najposlušalka leta 2010 je Maja, ki prihaja iz okolice Maribora, ne, dela v Ljubljani, tako da mi smo itak povsod, ne. Vse posod nas je polno. V celi Sloveniji, ne samo Maribor, Ljubljana, vse posod. Mi vodimo v bistvu Slovenijo, ne, tako da. Najboljši smo vsekakor. Ti zlati kipci najbrž niso naključje. Kaj je po vašem tisto, kaj vas dela boljše od konkurence? Jaz mislim, da trud, vložen program. Se mi zdi, da marsikdo podcenjuje v bistvu kvaliteto na komercialnih radijskih postajah. To smo lahko danes tudi slišali med samo prireditvijo, ne? Da viktorji popularnosti pomenijo slavo, viktorji strokovnosti pomenijo pa kvaliteto, pa ne vem, če je ravno tak, ne? Vsaj ti 4 viktorji pravijo drugače, ker marsikdo tukaj je dosti bolj slavn od naju dveh, pa danes ni dobil viktorja, ne? Kaj šele 4. leto zapored. Je viktor najbrž tudi dodatna meja odgovornosti, pritiska? Najprej v bistvu blazno veselje, ne? Pol že naslednji dan oziroma v ponedeljek je pa blazen pritisk za naprej, ne? Ko sta omenila, da je to dokaz, da to ni bila kuhinja, je bilo slišati nekaj sarkastičnega smeha. Komentar? Ja, a ni to fajn? Sarkastično. Ja. Z enega konca dvorane je bilo slišati, ja. Kdor se zadnji smeje, se najslajše smeje, ne? Denis Audič si vas pa je danes verjetno precej posrečeno privoščil. Ja, moram reči, da sem se pošteno nasmejala na lastni račun. Čist fajn ga itak poslušah, ne? Pa občasno celo kakšno skupaj ušpičva, pa greva na cesto recimo, pa ustavljava avtomobile, ali pa mu pomagam voditi poročila. Tako da naslednjič bom mogoče jaz gor, pa bom kakšno šalo njemu povedala. Tistih 5 evrov pa še vam ni izročil, ne? Ne, čakam, iščem, ampak je zginil, ne? Zgleda, da je gorenc. Kaj pa nagrade današnje? So vse šle po vašem mnenju v prave roke? So koga spregledali? Vse nagrade grejo vedno v prave roke. Če bi vi imeli še enega čisto svojega viktorja, komu bi ga podarili? Težko vprašanje. Mislim, da tisti, ki bi jih jaz nagrajevala, niso ravno medijsko prisotni in prepoznavni, pa ne bi tukaj nobenemu nič to povedalo. Koga pa recimo premalo hvalimo? Tle bi zdaj lahko predstavila Piskrček pa rekla, da vendarle vlada ni za vse kriva, ampak okej, ne bo tako. Kdaj ste se vi nazadnje dobro naspali? Joj, dobro vprašanje. Že en teden ne, ker sem ta teden čisto vsak dan ob 4 zjutraj vstala, ker sem še kolegico nadomeščala, tako da zdaj pa res že malo kritično, sem že zaspana. Glede na to, da v rokah držite tega zlatega kipca, bo verjetno tudi nekaj naslednjih dni precej neprespanih. Ja, verjamem, da jih bo, ne zaradi oddaje, tudi zaradi slavja. Prav razmišljam, da bo treba to na hudo praznovati z ekipo, z mojimi, z vsemi, tako da čakam, da pridem še malo do spanja, ja, imate prav. Vam je kaj žal, da sama oddaja Dobro jutro Slovenija ni bila med nominiranimi? Ja, to mi je pa izjemno žal in prav mislim, da se nam malo mogoče godi krivica v tem smislu, da naša oddaja pravzaprav ne spada v nobeno izmed kategorij. Mi smo nekakšen hibrid. Smo svetovalni, smo informativni in smo tudi razvedrilni, ne? Pa ne samo to, jaz mislim, da je to ne samo oddaja, ampak celo program, 3 ure na dan, vsak dan, intenzivnega dela, vseh vsebin, torej od nekih res informativnih, strogo informativnih, do tistih bolj svetovalno-informativnih, do tistih nasmejanih, razvedrilnih in tako naprej. Jaz mislim, da bi si oddaja zaslužila gotovo par takih kipcev in zato sem jaz tudi rekla, ko sem šla gor, da je mogoče to ne samo zame, tudi za celo ekipo. Kaj pa vam pomeni ta viktor za najmedijsko osebnost? Je to nova odgovornost, priznanje, čas za dopust? Ne, čas za dopust vsekakor ne. Odgovornost je, to ste zelo dobro rekli, res je. To te tudi zaveže in tako kot sem jaz rekla, moraš ga nekako unovčiti, ne, če pravijo, da si obetavan, ampak je zelo prijetna ta odgovornost. Jaz bom z veseljem zagrabila za njo. Koliko ustvarjalcem oddaje od dnevi sploh še pomenijo vsi ti kipci? Veliko jih je? To, da jih je veliko, ni nobena ovira, da ne bi bili vsakega posebej veseli. Viktorji nam veliko pomenijo takrat, ko nam kaj ne gre. Ko oddaja visi, ko gostje nočejo prideti, ko nam kdo tik pred zdajci odpove in ko so razmere tako napete, da pravzaprav ne veš, ali se bo ali se ne bo išlo. Takrat imamo v naši sobi omaro s temile viktorji, ne? In takrat pogledaš not in rečeš, če je šlo 8-krat, bo šlo pa tudi 9-krat. Ti viktorji tam v naši sobi so ena konstantna spodbuda.
Zame osebno je bilo največ drame v zraku, ko so me ob 19:30 zvečer poklicali, povedali, da sodelavec ne more odvoditi oddaje. Jaz sem bila pa na meji s Hrvaško takrat. In ob 10. sem stala v studiu in odvodila Odmeve. Predvidevam, da je danes precej težko delati informativno oddajo, ki je tehtna, resna, morda malce zadržana. Mislim, konkurenca je precej pompozna, polna škandalov, velikih naslovnic. In ravno zato sem danes rekla, da se gledalcem zahvaljujemo za upanje in za zaupanje. Ker ta Viktor je tudi neko upanje za to, da ni tisto, kar se zelo dobro sliši, kar je najhujši škandal in kar je najbolj krvavo, nujno tudi tisto, kar gledalci najbolj potrebujemo. Jaz mislim, da Slovenija v bistvu rabi eno resno informativno oddajo, ki bo ljudem najprej povedala, kaj se v državi resnega, političnega, gospodarskega, kulturnega dogaja, šele potem pa vse drugo. Od voditeljev Viktorjev se zmeraj pričakuje skoraj nemogoče, biti blazno smešen od prve do zadnje minute. Je bil pritisk velik? Mislim, je bil, ja. Sam smo si probali narediti, si ga zmanjšati, tako da se nismo s tem ukvarjali, ampak z materialom. Kaj bomo naredili, kaj bomo povedali, kaj bomo izvedeli in pol se nehaš ukvarjati s tem. Mislim, da vedno pa bo, da boš nekomu všeč, nekomu pa ne. Čisto preprosto. Kako sta s pižamo naredila selekcijo glede teh aktualnih tem? Kot prvo je režiserka Barbara bila tista, ki je odločila sva midva skupaj, kot podeljevalski par. In midva se prej sva poznala, ampak ne tako dobro. Potem smo pa midva dala svoj material, pokazala, kaj midva delava, in potem smo iz tega zbrali en kup, potem smo pa začeli razmišljati, kaj. In smo imeli tega veliko, potem smo porabili eno rdečo nit, in potem smo se stavili, kaj paše zraven, čisto preprosto. Potem pa seveda so kakšni šefi rekli, to pa ne. Pa smo mogli kje zbrisati, nekje smo rekli, ne bomo, pa smo se eno dali noter, pa tako. Danes se vse vrti okoli nagrad, koliko pa vam osebno nagrade pomenijo? Vsekakor imam rajši nagrado kot kritiko, še posebej, če ne je osnovana. Pa tudi, če je osnovana, sem vedno najprej, vedno je fajn jo dobiti, ne. Moram pa reči, da je fajn, da si zrel za nagrado. Da ni fajn, da prehitro ne dobiš. Jaz sem namreč to izkušnjo že dala skozi, ne da sem jo dobila, ampak sem bila nominirana kot najbolj obetavna osebnost pol let nazaj. In sem imela tako strah. Zdaj sem bila, kako ne se obnašam, čisto nova sem bila, kaj naj s to nagrado počnem. In ko jo nisem dobila, sem bila iskreno najbolj vesel človek na svet. Zdaj bi jo znala sprejeti, čisto tako preprosto. Tako da nagrade so fajn. Pa ni fajn, da jih je preveč. Ni to, da se vse poprek talam, kde je res, za njo stoji ena kvaliteta, da rečeš, sem ponosen, da jo imam.